Evo ga, tukaj je The Quickie Mojster, tokrat on na vročem stolčku, pevec, influencer. Bivši David Grom, zdaj David Amaro, original pa David Dekić. Hey! Welcome! Dobrodošli! Quickie, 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 quickie. Z Davidom. Svoje umetniško ime, Amaro si dal po filtru na Instagramu, kaj, Ludvik je bil zaseden? David Ludvik. Degat sem jih dal vse na listo, ja. In da je bil najboljši med najslabšimi. To je v bistvu en tak novodobni name generator. Ja. Oh. Opa! Dobar. Anyways, David, s kjero žensko bi bil, če naj bil gej? Bil bi z Ines Erbus, sam mi je prevečka sestra, ali pa Patricio Pangašič. Ona mi pa nika sestra. Ona ti pa nika sestra. Kada, če se kdaj kaj spremeni, Patricija se javi. Pač malo ti sicer zameram, da nisi rekel jaz, ampak na vrsti je, sem, nisem. David Dekić Amaro. David Dekić. Dejmo! Z Amaro. Nikoli nisem seksu na parkirišču v avtu. Kva? Reči si Gigi Midži, če že govorim. A ja, Gigi Midži. Nikoli nisem Gigi Midži na parkirišču. V avtu. Prosim, da se naučite gramatiko Quickie in ja sem že delal Gigi Midži v avtu na parkirišču. S kom, kje, kdaj? Čak, da se spomnim. A to, kde smo šli? Pač ja, pač ni to normalno, seks v avtu. Jo, Gigi Midži. Gigi Midži, oh. Pardon. Nikoli nisem bil PR med nastopom. Pa nisi malo ta ljubezen pel PR. Ne, ne. Čak, Riga se mi od... Tja, ti tja, Riga. Oh. Sorry. Ja sem bil. V Poreču smo bili na dopustu in so mi Mambo Kingsi upazili tam, da ga žuramo. To je bilo lansk let. Lansk let in so rekli, ej, dej, Amaro, priješ gor kot presenečenje folku, ki so te opazili. In jaz tako, ja, valjda. Super, se vidimo, še enkrat pa še gori. Obljubeš? To je to, hvala ti. Pa lej te oči. Nikoli me niso zbujali iz odra. A ja! Veš dal z odra? Zbujali iz odra. So me, so me. Povej zgodbo. Pač... Ano Poreču. Enkrat sem nastopil v enem baru v Angliji, v Manchesteru, ker je bilo karaoke night in sem prišel na odr in bil tako... Jaz tako... Sorry! Sorry guys, like the backing track is not okay in tako folk. Boo! Get off the fucking stage! No guys, like I'm one of you. Like, no, this isn't how it is. Oni so pač bili tako, the fucking diva. Like, this isn't, you ain't Mariah, so calm down. Nikoli nisem bil v postelji z več kot eno osebo. Tako. Sam sem ali nisem, imaš možnost. Ja. Ne, je bilo pa povabilo, zelo očitno. V Sloveniji ali? V Angliji, vse se je dogajalo v Angliji, v Sloveniji. Imaš beden life ti klep. V glavnem. Fine. Enkrat smo ga žurali in sem se ljubčkal z enim fantom. In je prišel en tip zraven kao pa tako, yo, like, you're kissing my boyfriend. In jaz tako, oh, like, I'm sorry, les, jaz nisem vedel, I didn't know. In tako, no, it's fine. We can take it first. Jaz tako, I'm very traditional. Zakva se meni to onkoli zgodi s kakšnimi bebami? Ej, ne si v redu. Nisi napravi zabav. Nikoli nisem poslal njuco oziroma dick pica. Sem, dokler ni enkrat prišel moment, ko sem ga po nesreč poslal svoji... Mami. Ne, šefici, ko sem delal na banki. Ampak, sem hiter unsendal. V glavnem, spomnim se momenta. Oh, Susan, sorry, Susan. Super, že Susan je moj ime. Nikoli nisem sovražil svojih komadov. Sovražim ogromno njih, tako sem. Recimo, mislim, sovražim, nisem jih všeč. Ne, David Amaro, kar do, he's doing well. David Grom... David Grom je bil bolj vprašljiv. Res nema, ne vem, nek dinamit. Ti si zame dinamit. Huda energija, ko se ljubiva, si kot dinamit. To je boljš kot tvoje komadi zdaj. Shots fired! Shots fired! Dinamit. Wow! Dinamit. Ampak iš kjer komate pa še zmer najjači. Ta ljubezen res je nora, čas jih sreča, čas jih mora. Meni ni z njega, nič je nara. David Dekić Grom Amaro, prejmeš Quickie, ja? Da bi se vsest. Za... Najboljši filter! Yeah! Bravo!
Jaz bi se res zahvalil, mama, oče, res in oba starša. Mislim, da je zelo jasno, da mi je neprijetno in da ne vem, kako se obnaša v tej vlogi. Meni tudi, hvala lepa. Hvala. A tudi vama. Adio. Kviki, zmerani in jako. Kuro. Kviki. Z Davidom.